vi tukaj le danes pravzaprav počnete? Zlagamo v lede. To so bili lede, ne? Vse, ne? Ja. Vsak ima svoje delo, kaj imate vi? Svoje imajo, svoje dejajmo. Sne, kak pride, vokijo, ja, prešamo, radi pojemo, vse živo. Tako da vam je fajn tukaj, noter, kaj vse počnete? Pojete, plešete, danes ste tudi že? Ja, pa vadbo imamo skozi. Tudi tudi stižbe. Pa pauzo imamo, tudi časek. Na kofe. Veliko različnih stvari, večinoma velede, sve kaj pač pripelo iz Konusa ali pa iz drugih krajov. Tako to večinoma samo zlagamo, podoljamo vrečke, pa škatlo. Te pa vse damo v skladišče, pa potem pridejo iskat robo, te pa gor naložimo, te pa tisto odpeljajo. Za kmečke turizme peglamo, vse stranke, prijel smo še za zdravstveni dom, pa... A vidim, da tudi imate velike pralne stroje, tako da vse se tukaj dela, pralnica, likalnica je. Ja. Ja. Pa kako je kaj to delo, zanimivo za vas? Odgovorno. Pa... Meni je pač vrede, ne? Lepimo na klobuke, lepimo skrep papira, svalkamo in lepimo gor na klobuke. Tako, to bo eno taki klovni, da bojo za okras, ne, zdaj za pust. Ja, ja, točno to. Pa še kaj drugega počnete takole, te dni? Vizitke, različne vrtnice, zgline, različne stvari. Tako. Dolg čas vam ni, ne? Pa se tudi zabavate zraven, ne? A tudi kako smešno kdaj povete. Točno do. Potem pojšter bo iz tega vnareti za prodaje. Že se pripravljamo za veliko noč počasi. Zdaj nekateri tam v onem prostoru smo videli, še malo delajo za pusta, ja. Vi ste pa že malo naprej, ne? Ja, mi pa smo že malo naprej, ja. Torej pouštre, poslikava pouštrov pa tak naprej, ne? In to pol tudi na stojnice gre prodaje. Tudi na stojnice, ja, pa tudi mi kupujemo. Tudi, ja. Tudi za rojstvo, pa tudi take stvari delamo poštere, ne samo to. Kak pa je tole, kaj dela? To so ene posebne barve, tako da pol se tudi, ko se... To je taka skultura, to ta črna taka je, ko se dela, ko riše. Jaz pa potem pobarvam. In potem je treba počakati, da se posuši. Ja, te pa se naredi poštere.